Lepo zdrav, smo že nazaj in tukaj z nami je danes Škorjanc, zmagovalec tega 1v1 turnirja. Škorjanc, kako se počutiš? V redu se počutim, a ne? Končno sem zmagal en turnir, 1v1. Ja, nažalost, tokrat ni nuša, da bi intervjuvala, boš moral ta intervju preživeti z mano, ampak povej nam najprej, sta te presenetila tale pika v finalu Voliber in Darius ali si pričakoval kaj takega? To bi, a ne, pričakal sem malo, a ne, kot so govorili, da bo to igrali. Samo ne glih od Gatrika, ne glih tak player, a ne, da bi to lahko plavil. Kaj pa je ta, da si prvi v kvalifikacijah izločil oba lanska finalista in oba bivša zmagovalca, je to nek dodaten oziroma dosežek oziroma boljši občutek ob temu? Ja, no, ene igra Liga, druge pač Gatrika, ne. Ni ga lek rešil. To. Kako si pa kaj s tem spremembami, da se je preselil tale turnir na top lane? Ti to bolj odgovarja ali bi raje videl ta turnir na mid lane? No, torej je malo špasne top lane igra. Več pa whatever, ne. Torej, verjetno tvoj cilj je kot cilj vsakih, da zmagaš tisti končni turnir. Kdo misliš, da bo to še vedno G3 in Darkness tista glavna favorita ali misliš, da bo kdo drug presenetil? Po moje bo Litani presenetil. Litani. Če bo šel igrati. Pa Drva. Ja, Drve danes nismo videli, upam, da ga naslednjič vidimo. Res iskrene čestitke ob tem prvem turnirju in zmagi. Izločil oba, verjetno glavna favorita. Mi ti želimo veliko uspeha še na naslednjih turnirjih. Seveda naslednji turnir že naslednji teden, v katerem se boste lahko ponovno pomerili za točke oziroma mesta v velikem finalu. Škorjanc pa bo lahko preprosto užival v tistih igrah. Ima zagotovljen spot na finalu in komi čakamo, da te vidimo tam. Hvala lepa. Hvala Škorjancu, to je bilo vse za danes, počasi bomo zaključili s tem prenosom. Tisti, ki se še niste prijavili, se prijavite za naslednje kvalifikacije, ki bojo potekale v soboto 23. naslednji teden. In ja, lep pozdrav iz Ljubljane ter Dolenske, kjer se trenutno Primo nahaja, te naše produkcije v Mariboru. Hvala, ker ste bili z nami in se vidimo prihodnji teden.